Super je ta kolega. To je Cene, moj naslednik. Od danes naprej vama bo on vozil kruh. Zakaj ste se pa odločil za dostavo kruha? Že nekaj časa sem bil brez službe, tako da ni bilo veliko za izbirati. V pričo vseh ti svečano predajam ključ od kombija. Od danes naprej je to tvoj služben kombi.